Pozdravljeni v tokratnem MS Reporterju. Danes bomo gostili gospoda Aljošo Škaperja. Pozdravljeni, gospod Aljoša. Zdravo. Gospod Aljoša, profesionalno se ukvarjate z vprašanji dostopnosti javne infrastrukture za osebe na invalidskih vozičkih. Izdelali ste tudi posebno aplikacijo Ljubljana by Wheelchair. Bi nam lahko na kratko opisali omenjeno aplikacijo in kako je lahko uporabnikom v pomoč? Lep pozdrav vsem skupaj. Mogoče na začetku bi povedal, sam sem se ponesrečil pred 13 leti in sem to nesrečo nekako vzel kot mogoče priložnost, da začnem tudi poslovno delati nekaj drugega, nekaj na svojem, nekaj dobrega za družbo recimo. Prvi projekt je bil v bistvu Pridem.si, ker je danes že preko 1700 dostopnih lokacij izbranih, pač raznih športne, kulturne, javne. Potem pa nekako na podlagi lastnih izkušenj pri potovanjih pa sem oziroma sva z ženo prišla na idejo o mobilni aplikaciji Ljubljana by Wheelchair. Skratka, vedno, ko sva potovala, je pač tu ogromno enih preverjanj, klicev, ste dostopni, ne samo prenočišče, seveda tudi pač širina vrat, kopalnica, postelja, potem kako priti z letališča, kako se gibati po mestu, so same turistične lokacije dostopne. In pač fino se mi je že takrat zdelo, če bi to lahko bilo zbrano vse na enem mestu in to sem potem smo naredili v tej aplikaciji. Skratka, zbrane vse informacije, ki bi nekoga na vozičku ali pa nekoga, ki težje hodi, zanimale in ki pride prvič v Ljubljano, konec koncev tudi za nekoga, ki živi v Ljubljani. Skratka, bilo je, na žalost moram govoriti v preteklosti, ker trenutno ni živa oziroma objavljena v nobenih mobilnih trgovinah. Upajmo, da kmalu spet bo. Skratka, v njej je bilo 120 dostopnih lokacij in pač vse razne informacije od tega, kako priti z letališča do mesta, kako dostopno je mesto, kako je s taksiji, javnim prevozom, parkingi. Skratka, res upam, da sem tam zbral vse informacije, ki bi pač nekoga zanimale, preprosto pride si, sname aplikacijo in je to to. Najlepša hvala. Prosim.